Danes bom govoril o Invisalign aparatih. To so snemni aparati, folije, ki jih nosimo ves čas, 24 ur na dan, razen med jedjo in čiščenjem. Vprašanje, ki se zastavlja, je, ali so Invisalign snemni aparati enako ali bolje učinkoviti kot fiksni oziroma nesnemni ortodontski aparati, tako imenovane zvezdice. V določenih primerih je Invisalign snemni aparat lahko še bolj učinkovit oziroma bolj primeren za zdravljenje ortodontskih nepravilnosti. To pomeni, da imamo že pred začetkom zdravljenja jasno sliko, kako bodo zobje postavljeni v pravilnem položaju v zobnih lokih. Tega namreč pri nesnemnih oziroma fiksnih aparatih nimamo. Poleg tega je pri Invisalign aparatih določena biomehanika bolj ustrezna kot pri fiksnih aparatih. Največja prednost teh aparatov pa je snemljivost. Se pravi, da ga pred jedjo snajemo, pojemo, zobje očistimo in potem ga spet vstavimo nazaj. Še ena bistvena prednost Invisalign aparatov po koncu ortodontskega zdravljenja je v tem, da so zobje že stabilizirani. Se pravi, ne potrebujemo dodatnih vzdrževalnih aparatov, kot so retencijska žička, ki je prilepljena na notranjo stran zob, ampak lahko nadaljujemo z snemnimi aparati, ki se jih nosi samo po noči. Pri fiksnem ortodontskem aparatu je potrebno po koncu ortodontskega zdravljenja, ko smo zvezdice sneli, nujno nositi vzdrževalne aparate še 24 ur na dan, vsaj eno leto. Dodatna prednost pri snemnih Invisalign aparatih je tudi enostavno čiščenje zob in samih folij. Le te zvečer oziroma pred jedjo snajamo, si ščetko operemo zobe in nato še na kratko pokrtačimo sam aparat. Se pravi, čiščenje in ohranjevanje ustrezne ustne higiene je bistveno bolj enostavno kot pri fiksnih ortodontskih aparatih. Postopek izdelave Invisalign aparatov je sledeč. Prva faza je diagnostika, kjer s posebno kamero posnajamo zobe, zgornje in spodnje čeljusti. Nato pošljemo tehniku, da nam izdela digitalni študijski model in po naših navodilih izdela končni rezultat, kako bodo zobje postavljeni pravilno v zobnih lokih. Nato sledi aktivna faza ortodontskega zdravljenja. Trajanje te aktivne faze je odvisno od same ortodontske nepravilnosti oziroma katere premike želimo z aparati doseči. Po aktivni fazi sledi vzdrževanje doseženega stanja, kjer nosimo aparate samo po noči. Na ta način vzdržujemo zobe na svojem pravilnem položaju, da se le ti ne premikajo v neželeno smer.